Kdor si želi več izvedeti o Beli krajini, naj bo domačin ali obiskovalec dežele Belih brez, ima zdaj večino podatkov zbranih v posebni publikaciji. V začetku oktobra je šla knjiga Bela krajina za radovedneže in ljubitelje. Včeraj so jo predstavili v Črnomaljski knjižnici. Izšla je v zbirki za radovedneže in ljubitelje, ki jo izdaja Znanstveno-raziskovalni center. Uredila sta jo predstavnika ZRC-ja Tanja Petrovič in knjižnice Črnomelj Andrej Črnič. Knjiga je nastajala kar nekaj let in sodelovalo je 49 avtoric in avtorje s pisnimi prispevki. Poleg tega imamo tukaj še avtora ilustracij. Tudi to je ena značilnost te zbirke, da so samo ilustracije in ne fotografije. In zagotovo so te ilustracije tudi neka dodana vrednost te publikacije. Namenjena pa je širšemu krogu ljudi, saj so članki napisani v poljudnem jeziku. Jaz bi rekel, da ta publikacija nekaj vrste tudi vodnik po Beli krajini. In za belokrajince kot ne belokrajince. In na ta način se lahko nekako ljudje bolj seznanijo, kaj vse imamo ali smo imeli belokrajinci, pa mogoče tega ne nismo vedeli. Prinašajo pa zelo ponavadi lepe, dostopne portrete pokrajin, začenši z naravnimi značilnostmi prek kulturne pokrajine, kulturne dediščine, običajev, in tudi znanih ali na različne načine pomembnih ljudi oziroma skupin, ki v neki pokrajini živijo. Prva publikacija v zbirki opisuje Prekmurje, druga pa Kras in Brkine. Od vseh treh je belokranjska najbolj obsežna, saj je zapisana na 362 straneh. Knjiga je nekako postavljena v več sklopih. Znotraj treh sklopov potem so članki, ki smo jih potem z nekako urednico Tanjo Petrovič tudi skušali na nek primeren način vključiti v sam sklop te publikacije. Urednika sta pri ustvarjanju lepo sodelovala. S Tanjo so se delo razdelila in lahko rečem, da so se dobro dopolnjevala. Ona je kontaktirala nekatere avtorje in avtorice, ki so izven Bele krajine, jaz sem se bolj osredotočil na Bele krajince in na ta način sva potem skušala vsak dati svoj delež te zgodbe. Je bilo zelo lepo in ni bilo stresno, jaz sem v tem zelo uživala. Uživala sem tudi v kontaktu z ljudmi tukaj, ker sem na Belo krajino nekako navajena, čeprav nisem belokranjka, je zame Bela krajina neka vrsta druge domovine. Zato se vselej rada vrača v deželo Belih brez. Včeraj je skupaj z avtori člankov zbranim predstavila svoje delo zadnjih nekaj let.